Prav lepo pozdravljeni v oddaji, morda niste vedeli. Ja, tokrat oddajo snemamo pred zdravstvenim domom Trbovlje. Z nami je direktor zdravstvenega doma Trbovlje Denis Tomše. Denis, živjo. Živjo, lepo pozdravljen. Denis, midva se ponavadi ne srečava takole na snemanju, ampak se srečava na zasavskem humanitarnem teku. Ti si pogosto na teh tekih. Zdaj, v kratkem bi moral biti ta tek, ja, 10. jubilejni, ampak bo predstavljen na 4. septembra. Med tekom se tikava, tako da predlagam, da tako ostane tudi v tej oddaji. Se kaj pripravljaš za tek, tudi v teh časih, korona časih? No, med tekom se tikava, med tekom ne govoriva ravno veliko, ne? Sploh ti, ki odtečeš bistveno več, kot odtečem sam. Ja, moram reči, da po zim je bilo malo pauze, ker se teka tiče. Zdaj, ko se je pa vreme mečkano toplilo, sem pa tudi začel s tekom pa s kolesarjenjem. No, tako da računam, da do 4. septembra, da bom pripravljen tako, kot bi mogel biti za tak tek. Za 10 ur? Ne, za 10 ur zagotovo ne. Dejva reč za 21 km, na to, kot ponovat odtečem na tem teku. A je to tudi tvoj rekord, 21 km tečenih? Ja, mislim, da je res. Mislim, da je res. Tudi enkrat sem celo na Ljubljanskem maratonu tekel mali maraton, pa še parkrat, no. Po 21 km, drugače pa maksimalno tja do 10 km. Denis, imaš zdaj, odkar si direktor zdravstvenega doma, kar precej velike firme, no, kar veliko zaposlenih, kaj menj časa zase, za tek, kot prej, mogoče na kakšnem drugem delovnem mestu? Zdaj, časa imaš toliko, kolikor si ga vzameš, no, za tiste stvari, ki so ti pomembne. Jaz vam pač to navado, da relativno zgodaj ostajam, tako da dvakrat na teden ne odtečem, ampak odtelovadim že zjutraj pred službo, ob 5:30, 6:00, potem pa tako še enkrat do dvakrat na teden, kakšen tek popoldne, po kakšno urco ali pa na kolo, to je pa v bistvu to. No. Pozim še kakšna košarka, kaj drugega pa že ne. No, Denis, greva malce nazaj na tvoje začetek poklicne poti, kako je šla, verjetno nisi ni to tvoje prvo delovno mesto, ne? Ne, ni moje prvo delovno mesto. Moje prvo delovno mesto je bilo v Ljubljani, v enem podjetju, ki se je ukvarjalo z marketinškim svetovanjem. Te moram reči, da sem si lastnik in direktor tega podjetja Robert Rolih. Mnogi ga zdaj poznajo kot avtorja te uspešnice A Million Dollar Decision. Mislim, da je to naslov te knjige, pa tudi proglašen je bil za evropskega govorca leta, kakšne dve leti nazaj. Tako da tam v tem podjetju, no, moram reči, da sem pridobil kar konkretne izkušnje, tako delovne kot organizacijske, ker je tudi Robert takšen človek, ki od zaposlenih zelo veliko pričakuje. Sem pa jaz nekako zelo navezan na to domače, lokalno okolje, najbolj na Trbovlje, pa tudi na Zasavje, tako da sem si želel nekako vrniti nazaj. Takrat sem se potem že dogovoril za zaposlitev v enem izmed zasavskih podjetij. Potem je pa prišla ponudba od takratnega direktorja podjetja Sinet v Hrastniku, takrat je bil direktor Izidor Derganc, da bi prevzel vodenje trženja v Sinetu, ker je pač tam bila neka vrzel. In jaz sem se pač po tehtnem premisleku odločil, da ta izziv sprejmem, ker mi je predstavljalo bistveno večji izziv, kot pa zaposlitev v tistem drugem podjetju. No in v podjetju Sinet sem jaz ostal kar 10 let, mislim, da natančno 10 let pa 3-4 mesece. Potem sem se pa pač prijavil za, enostavno sem potreboval nek nov izziv, neko novo izkušnjo. Mislim, da sem tudi v Sinetu pustil dost dober pečat, ampak potreboval sem neke nove izzive in sem se odločil, da se prijavim pač za direktorja zdravstvenega doma Trbovlje. Moram reči tudi na prigovarjanje nekaterih. Tako da zdaj od 1.9.2017 pa na tem delovnem mestu. Ti teče še prvi mandat, ne? Teče še prvi mandat, ja. To je petletni, štiriletni? Štiriletni mandat. Štiriletni. Tako da še približno leto pa pol. Si kdaj prej delal v zdravstvu? Nikoli. Nikoli? Ne. Kaj te je pritegnilo? Nov izziv? Ker program je bilo pri prijavi pa potrebno napisati, ne? Program je bilo potrebno napisati, to drži. Predvsem je bil to nek nov izziv. Tukaj sem res videl
neke možnosti izboljšav. Vedel sem, v kakšnem stanju je zdravstveni dom Trbovlje, predvsem kadrovsko, zelo. Predvsem zdravniki so bili problem, ne? Tako. Ni bilo teh zdravnikov, ne? Tako, predvsem zdravniki so bili problem, velika kadrovska podhranjenost zdravnikov je bila. Dejansko so 4-5 zdravnikov, če upoštevamo še bolniške pa porodniške odsotnosti, opravljali delo, za katero bi morali biti pač 13 zdravnikov, če upoštevamo ambulante splošne medicine in pa tudi delo v zdravnika v urgentnem centru. No. In jaz sem si takrat nekako rekel takole, če mi pa to uspe, ne, pa mi bo pa v življenju lahko še marsikaj uspelo, ker je res bil velik izziv. No. Ti je uspelo? Zdaj ne bom rekel, da sem že 100% zadovoljen, ampak z rezultatom, ki smo ga, ne sam, ampak ki smo ga z najožjimi sodelavci dosegli v teh 2 letih, pa pol, moram reči, da sem zelo zadovoljen. No, glede na to, da nisi iz zdravstvene stroke, pa seveda potem potrebuješ levo ali pa desno roko, ne? Tako, ja. Potrebujem strokovnega direktorja. Ki si ga čez hrib poiskal? Jaz sem ga poiskal čez hrib, ne? Tako da moram reči, da sem v prvi vrsti zato, da sem šel po strokovnega vodjo čez hrib v Zagorje, poleg tega še koncesionarja. Mogu imeti tudi zelo veliko mero pogumo, ampak mi niti v enem trenutku do zdaj ni bilo žal, no? Ker mislim, da smo dosti kompatibilna, da dosti razmišljamo. Govorimo o zdravniku Kralju, ne? Govorimo o Romanu Kralju, tako ja. Da sva si dosti kompatibilna, da razmišljamo podobno in moram reči, da je on tudi zelo velik delež prispeval k temu, da je zdravstveni dom Trbovlje danes v bistveno boljši kadrovski situaciji, kot je bil pa na začetku najinega mandata. Verjetno se pa tebi dogaja to, kar se tudi verjetno vsem tistim, ki so zaposleni v zdravstvenem domu v Trbovljah ali pa v kateremkoli drugem, reče, aha, v bolnici si zaposlen, ne? Ja, večkrat. Zanimivo. Res se mi to večkrat zgodi, ampak pač povem, da je to razlika zdravstveni dom pa bolnišnica, da jaz sem pač direktor. No, kakšna je razlika? Zdravstveni dom je občinski, recimo, ne? Aj kako? Zdaj lahko rečemo, da je ustanovitelj je občina Trbovlje, tako zdravstvenega doma, medtem ko je ustanovitelj bolnišnice Ministrstva za zdravje. Recimo država, ne? Država, tako. Zdravstveni dom je v bistvu tisti primarni nivo zdravstva. Imamo tudi sicer neke specialistične dejavnosti, ki spadajo pod sekundarni nivo, bolnišnice so pa sekundarni in pa nekatere tudi terciarni nivo zdravstva. No, midva sva pred to kar precej veliko stavbo. Koliko pa je v tej stavbi zaposlenih? Trenutno nas je vseh skupaj okrog 160. Ne samo za primerjavo, naj povem, ko sem jaz prišel 1.9.2017, nas je bilo 134. Se pravi, ste dobili kaj novih programov, da se je potem to razširilo, poleg tistega, da je bilo potrebno dobiti nekaj zdravnikov, ki so manjkali, ne? Ja, pa verjetno še drugega osebja. Nekaj zapolnitve je bilo zaradi zdravnikov, potem tudi specializanti se štejejo v to kvoto zaposlenih, tudi njih je kar nekaj, pa jih takrat ni bilo. Pa dobili smo tudi kar nekaj novih programov, tako je, ja, drži. Dobili smo Center za duševno zdravje otrok in mladostnikov, dobili smo Center za duševno zdravje odraslih, potem razširila se je razvojna ambulanta s centrom za zgodnjo obravnavo otrok s posebnimi potrebami. Tako da moram reči, sem zelo vesel, da zdravstveni dom raste ne samo po številu zaposlenih, ampak tudi po programih in pa po prihodkih. Še vedno pa imate tudi metadonsko ambulanto, ne? Tukaj to moram popraviti, ni metadonska ambulanta, ampak je to center za preprečevanje in zdravljenje odvisnosti od prepovedanih drog. Znana kot metadonska ambulanta. Ja, včasih se je imenovala metadonska ambulanta, ampak danes je daljč od tega, da bi bilo to samo, da bi bila to samo metadonska ambulanta, ampak dobiva bistveno širšo vrednost. No. Edina v Zasavju? Edina v Zasavju, tako tudi Radeče recimo spadajo v naš rajon. Kako pa je z laboratorijem? Je to v rokah bolnice, je to v rokah zdravstvenega doma? Zdaj, zdravstveni dom in pa bolnišnica imata vsak svoj laboratorij. Mislim, da tam nekje do leta 2008-2009, da je bil skupni, bil je v bolnišnici. Potem so se pa takrat nekako te poti malo razšle. Predvsem mislim, da je bilo vprašanje finančne narave, ampak jaz, to je preveč daleč nazaj, da bi jaz o tem sodu, tako da so se pač tudi v zdravstvenem domu odločili za svoj laboratorij. In če danes pogledam, no, z očmi direktorja danes, moram reči, da sem vesel, da so se tako odločili. Tudi izredno super ekipa je v laboratoriju, širimo spekter preiskav,
tako da moram reči, da sem z delom laboratorija zelo, zelo zadovoljen. No, Denis, vse je nekako lepo teklo, ne? Z vsemi tistimi težavami, s katerimi se zaposleni, pa tudi direktor sooča, dokler nas ni obiskal ta COVID-19. Ne? Ja, jaz se spomnim tam v drugi polovici februarja, v začetku marca, vsi smo pač govorili o tem koronavirusu, ampak nič se pa ni dogajalo. Prej je bilo tam daleč, ne? Na Kitajskem. Ja, bilo je tam daleč na Kitajskem, potem je bilo pa že malo bližje, ne? Ampak ni pa bilo še tukaj pri nas. Ne? In vse vemo, kakšni smo vsi, dokler ni dejansko točno tukaj pri nas, ne bomo kaj veliko naredili. Ne? Mi smo imeli, mislim, da v ponedeljek, to je bilo tisti teden, petek je bil 13. To se spomnim, ko je bila razglašena tudi epidemija, tak simbolen datum tudi. A mislim, da tudi nova vlada takrat? To ne vem. Ja. Kdaj je bilo to? Kateri mesec? Marec. Marec, ja, tudi. Ja. Se pravi, 9. je bil pa potem ponedeljek. V 9. smo še čisto normalno delali. Ob torkih imamo običajno strokovnim vodjem takšne dveurne sestanke, da malo pogledava zadeve. Je prišel v pisarno in je rekel, Denis, od jutra naprej zapiramo zdravstven dom na ta in na ta način. Ne? Pa sem ga pogledal, pa sem rekel, Roman, pa je to nujno, ne? Je rekel, je nujno. Ne? In dejansko smo bili eni izmed prvih, ki smo tako naredili in moram reči, da je bila ta odločitev zelo, zelo pravilna. In kaj to pomeni zaprti zdravstveni dom? To ne pomeni, da je prazen, ne? Ne, se to je zdaj mogoče tako malo pretiran izraz zapreti zdravstven dom, ampak dejansko zelo, zelo omejiti dostop pacijentov do zdravstvenega doma. Posledično, nažalost, tudi do zdravstvenih storitev, ampak situacija je takrat to zahtevala. No. Kakšne zdravstvene storitve so pa takrat umankale oziroma jih ni bilo od tistega trenutka naprej? Ja, mi smo takrat takoj prekinili z izvajanjem vseh preventivnih dejavnosti, kar je bilo tudi že priporočilo na nivoju države. Potem pa je šlo to zelo, zelo hitro, so se pa tudi vse specialistične dejavnosti prenehale izvajati in pa tudi, bom rekel, fizični pregledi pacijentov v takšnem obsegu, kot je bilo to v navadi, prej so se prekinili. Tako da dejansko, tudi cepljenja in podobno. Cepljenja so ostala edino še za potem, zdaj govoriva že o tistem obdobju, ko je že bila razglašena epidemija, so ostala samo še tista nujna cepljenja novorojenčkov. Vse ostalo pa? Vse ostalo se je pa dejansko prekinilo, tako da fizično v zdravstveni dom smo mi spustili samo še tiste pacijente, ki so res nujno, nujno morali biti pregledani pri zdravniku, s tem, da smo izvajali izredno močno triažo. Dejansko so lahko stopili samo tisti, ki niso imeli nobenih znakov akutnega respiratornega infekta. Vsi ostali pa so bili pregledani. Po telefonih. Tako, vsi ostali so bili pregledani v zabojniku. Obvezno je bilo prej potrebno poklicati, se najaviti. Večino stvari smo pa poskušali reševati preko mailov, preko telefonov. Predvidevam, da bo tudi v prihodnje medicina vedno bolj temeljila na sodobni informacijsko-komunikacijski tehnologiji. Aha. Seveda to ne pomeni, da ne bo več fizičnih pregledov, ampak ni pa nujno, da popolnoma za vsako stvar pacient pride do svojega osebnega zdravnika ali pa do katerega koli drugega zdravnika. Če pa je že prišel nekdo, ki je nujno potreboval pomoč, kakšen je bil postopek? Omenil si kontejner? Tako je, če je imel kakršne koli simptome akutnega respiratornega infekta, takšen pacijent, pri katerem bi se lahko sumilo na okužbo s koronavirusom, je moral najprej poklicati svojega izbranega osebnega zdravnika, le-ta pa je potem poklical na vstopno točko. Iz vstopne točke so pa potem pacienta sami poklicali in mu določili termin, kdaj lahko pride na pregled. Ne, tukaj moram povedati, da smo bili eni izmed prvih, če ne prvi, ki smo izvajali tako imenovane drive-in brise. Prvega smo vzeli že, zdaj ne vem, 14. ali 15. ali 16. nedelja ali ponedeljek, mislim. Torej se je pripeljal z avtomobilom? Tako, pacient se pripelje z avtomobilom, niti ne zapusti avtomobila, pač v avto se mu vzame bris in se pacient odpelje. Ja, bris se jemlje v nosu. Tako da moram že tudi zelo neprijeten, tudi jaz sem ga preventivno, no, zaradi to, ker sem pač v službi dal in moram že ni prijeten. No.
ta bris, ampak kar je treba, je pač treba. No, koliko pa je bilo dnevno takrat, ki je bilo recimo najbolj napeto teh brisov odvzetih, pa kaj so mimo grede pokazali? Je bil kdo med njimi tudi okužen s koronavirusom COVID-19? Ja, dnevno je bilo brisov tam, v tistih najbolj obremenjenih dnevih, tam 15-20 recimo, no, potem se je pa to, v povprečju govorim, potem se je pa to zmanjševalo, zdaj je tam do 10 maksimalno, zelo sobote, nedelje je bistveno manj, 3-4 mogoče zdaj še na dan. Tudi včerih je bilo recimo, mislim, da 5-6 samo, vsi negativni. Bilo pa je tukaj tudi ugotovljenih kar nekaj pozitivnih. In postopek, visov. Kakšen je bil potem naprej, verjetno ugotovitev je pozitiven, potem pa verjetno ima nalogo epidemiolog, ne? Tako, epidemiolog na državnem nivoju, potem dejansko pokliče pacienta, s katerim se pogovori o njegovih stikih in epidemiolog potem tudi izvaja vse ustrezne ukrepe naprej, seveda v odvisnosti tudi s kom in kje je bil ta pacient vse v stiku. Bil je pa v stiku tudi z vašim zdravstvenim osebjem, ki pa verjetno take preglede, saj jaz si lajično razlagam, dela v narekovajih v skafandrih, ne, zaščiten. Zdaj, kako je bilo s to opremo mimo grede? Ja, najprej, če greva na to opremo, no, dejansko lahko javno povem, da če bi mi čakali izključno in samo opremo, ki je prišla od države, se pravi iz blagovnih rezerv, bi lahko po enem tednu, 10 dneh vstopno točko zaprli. Tako da tukaj gre ena velika zahvala za zasavskim podjetjem. Nepravično bi bilo, da bi kogarkoli omenil, ker lahko koga spustim, ampak so nam resnično pomagala na eni strani številnimi donacijami, na drugi strani pa tudi s številnimi svojimi povezavami pri možnih dobaviteljih, tako da neki opreme smo dobili kot donacije, neki smo pa pač tudi sami kupili iz različnih virov. Smo pa tukaj bili zelo pozorni na to, da smo pač kupovali po tistih nekih zmernih cenah. No. In verjetno kvalitetno, ne, tudi? Ja, absolutno. Z vsemi certifikati potrebnimi pač. Če se vrnem še na tisto, kar si vprašal, no ja, naše osebje je pač to izvajalo v polni bojni opremi, če se tako izrazim, pač v zaščiti. Kar je tudi zamudno, ne? Zdaj, to si na sebe nadeti, pa potem po pregledu, če se namotim, je treba to spet. Ne samo, da je zamudno, je tudi nevarno, ne? Ker ravno pri oblačenju in pri slačenju te opreme lahko pride do kontaminacije pač zdravstvenega osebja tudi in posledično bi lahko to pomenilo kar katastrofalne posledice, ker vkolikor bi bil kdorkoli od naših zaposlenih okužen, bi to pomenilo, da bi pač morali vsi, ki so bili v neposrednem stiku z njim v karanteno za nekaj časa, zapreti bi morali tudi zdravstven dom, pa ga pač vsaj za nekaj dni in ga pa temeljito razkušiti. Tako, na srečo se to ni zgodilo v veliki meri, da tukaj zasluga predvsem našim zdravnikom in pa ostalim zdravstvenim delavcem. Še posebej bi jaz tukaj omenil Darjo Logar, ki je bila vodja oziroma je še vstopne točke, ki je naredila ogromno dela zato, da smo zadevo speljali tako kot smo jo speljali. No. Morali smo ponosni na to, kako smo vse skupaj speljali. Je bilo potrebno kaj tudi seminarjev, kaj tečajo, ker nekako je treba to znati, si tudi nadeti, pa potem tudi snet. Zdaj, kakšnih hudih izobraževanj ni bilo, ker ni bilo niti časa, ne, tako da smo vse to sproti. Ja. Kako je bilo pa s temi navodili, ki ste jih v zdravstveni dom, vodstveni delavci prejemali, pa tudi zdravniki, strani stroke, strani države. Zdaj, mi laiki, ko to spremljamo prek televizijskih ekranov, nekdo nekaj pove, potem ga pa skoraj da drug negira. Ne? Tako da včasih se zdi, da je bilo malce zmešnjave. No, vse s tem, kar si povedal, si dejansko vse povedal, tisto, kar sem tudi jaz mislil povedal. Dejansko je bilo ogromno neke zmešnjave. Pridejo en dan nekaj navodila, z enega ministrstva, pa drugi dan druga navodila, niti ne z drugega ministrstva, ampak s popolnoma istega ministrstva, ki do določene mere povozijo prva navodila, tako da so bili dnevi, ko dejansko nismo vedeli, kako pa na kakšen način naj delamo. Ne. Sprejemati je pa treba odločitve, ne? In je to pa težko potem. Ne? Sprejemati je pa potrebno,
odločitve. Za njimi stojiš, ne? Za njimi je treba stati, sprejemati moraš odločitve na eni strani, da delo poteka, rekel, po vseh zakonih, da delo poteka varno, skrbeti je treba tudi za finančno vzdržnost in te komponente je bilo zelo težko usklajevati, sploh zaradi vseh teh nejasnih navodil. Ne? No, Denis, tudi midva, ko smo se nekako dogovarjali za to oddajo, je bil govor tudi o tem, da bi mogoče oddajo posnela tudi mi trije, tudi v, kje v prostorih, ja. Ampak smo se potem rajši odločili zunaj, ne? Zunaj. Ja, mislim, da je predvsem zaradi razglašene epidemije bolj varno, da smo tukaj zunaj, ker znotraj v pisarni glede za to, da nismo vsakodnevno v stikih, bi morali nositi maske in bi zadeva mogoče na televiziji malo čudno izpadla. Nekaj zaposlenih je pa je bilo pa delo tako organizirano, da so lahko opravljali delo tudi od doma, ne? Ker nekaj takih je, ker to pa je verjetno tudi dobro, ne? Ampak je pa treba to, mora pa tehnika delati, ne? Ja, mora tehnika delati, tako da mi... Pa ni tega osebnega stika, ker med delom tudi potrebuješ, da je kak stik, da več od telefonskega potem, ne? Ja, moram reči, da je bilo zelo težko, no. Ne bom rekel težko, delo smo organizirali, tudi tam, kjer je bilo potrebno, smo dodatne računalnike kupili, zato da smo zaposlenim čim večjemu številu zaposlenih omogočili delo od doma. Moram reči, da dejansko so delali od doma vsi, za katere smo ocenili, da lahko delajo. Od doma, da jih nismo po nepotrebnem izpostavljali tveganim pogojem. Je pa res, da je popolnoma drugače zdaj, če primerjam pa v tem tednu, ko so se pa saj nekateri zaposleni tudi v upravi vrnili v službo, je bistveno lažje se določene stvari dogovoriti, pregledati. Prej je bilo mogoče res malo več telefonskih klicev, pa usklajevanj preko maila, ker je pa tudi malo bolj zamudno. No, Denis, mi smo tudi spremljali novinarske konference, pa odločitve vlade, pa slišali, da boste lahko direktori tudi koga nagradili, pa so bile velike številke tudi povedane. Je pa potem težko, ne? Ko je pa treba to v prakso spraviti, je pa en kup enih ampak. Ne? Ja, je pa en kup enih ampak. Ne? Tako da jaz ne vem niti točno, od koga je ta izjava, da bodo zaposleni tisti v najbolj obremenjenih na najbolj obremenjenih oziroma izpostavljenih delovnih mestih dobili celo 200%. Od 10 do 200, ne? 10 do 200% dodatek za delo v nevarnih razmerah. Delč od tega, da bi bilo meni znano, da bo to država dejansko omogočila. Mi imamo tukaj dva dodatka. Eden je po kolektivni pogodbi za javni sektor, ki si jo seveda sindikati razlagajo tako, da vsi zaposleni, ki so dejansko prišli v službo v javnem sektorju, pa prijeli za kljuko, dobijo avtomatsko 65% za ves čas, ko so bili prisotni na delovnem mestu, medtem ko je pa pač delovna skupina za razlago kolektivne pogodbe dala zelo, zelo jasne usmeritve direktorjem zdravstvenih zavodov, pa tudi drugih javnih zavodov, da morajo določiti delovišča in pa za vsako delovišče tudi število ur, oziroma odstotek delovnega časa, v katerem je zaposlen in v tem delovišču dejansko izpostavljen pač tveganim pogojem, v nasprotnem primeru smo pač kazensko in materialno odgovorni, če tega ne storimo. Tako da mi smo dejansko nekje med tnalom pa nakovalom. Zaposleni pričakujejo pač izplačilo tisto, kar si pač razlaga, da jim po kolektivni pogodbi pripada, pač razlaga kolektivne pogodbe z te strani. Mislim, da gospe Belopavljevičeve, ne? Ne vem niti točno. Kdo je pa drugačna, ne? Malo drugačna. Zdaj, če sem popolnoma iskren, mislim, da je ta razlaga tudi bolj pravična, no? Ker niso vsa delovna mesta enako izpostavljena, ne? In da dobi enak dodatek za izpostavljenost nekdo, ki je recimo v prvi bojni liniji. Od čistilk, ne? Tudi čistilke, ki so čistile dejansko. Medicinskih sestr, zdravnikov, tako, ne? Recimo, zelo, zelo so bile izpostavljene tudi čistilke, ki so čistile za bojnik. In za ta čas jim absolutno pripada najvišji možni dodatek, ki ga lahko dobijo. Seveda so bile pa, če smo ravno pri čistilkah, na drugi strani pa malo manj obremenjene, ko so čistile recimo mojo pisarno. Ne? In za ta čas je pa logično, da jim pa ne pripada ta dodatek. Ne? No, sej mislim, da se boste v teh dneh o tem tudi še nekako pogovorili, ne? Tako je, mi smo zdaj... Vsemi deležniki, ne?
Zdaj, težko, pogovorili se bomo, predvsem bomo vse deležnike seznanili s tistim, za kar sem se jaz pač kot direktor moral odločiti. Težava je tukaj tudi ta, da je pač država to prevalila na občine, ker so občine ustanovite zdravstvenega doma, ne, zdravstvenih domov, in mi bomo dejansko dodatna namenska sredstva dobili preko občin, preko zahtevkov, ki jih bomo mi posredovali občin, občina pa potem na ministrstvo. Ne? Tako da ta birokratizacija tukaj je dejansko... Tukaj smo pa mi skoraj da svetovni rekorderi, kar se slovenske države tiče, da znamo vsako stvar zakomplicirati do... Ja, do... Zdaj ne vem, a res ni nobene druge pravne osnove, da bi mi dobili denar direktno od ministrstva. Tukaj sploh se ne gre za to, da jaz ne bi občin zaupil ali pa karkoli. Jaz točno vem, da bo županja ves denar, ki ga bo lahko dobila za ta namen, razdelila med javne zavode. Prepričan sem tudi, da bo to naredila pravično. Je pa to zelo nehvaležno do nje, da so pač njo porinili v, da tako rečem, po zasavsko v ta ZOS, da more ona o tem dejansko odločati. Verjetno je pa tudi nehvaležno, če bi tisto, kar se je govorilo od 10 do 200%, moral vodstveni delavec odločiti, komu pripada 200, pa komu 50, ne, ali pa 10. Jaz moram reči, da s tem sploh ne bi imel težav. Ne. Ne. Meni je predvsem pomembno to, da vem, koliko denarja imam na razpolago. To je bistveno. In za ta drugi dodatek, ne, po ZJUZOP, po 71. členu tega interventnega zakona, so pač občine dobile neke zneske za marec in pa za april, ampak tok denarja imajo na voljo za vse zavode. Zdaj si mora pa pač občina nekako narediti kriterije, koliko bo posamezni zavod dobil. Jaz pa kot direktor, ko bom vedel, koliko bo dobil zdravstveni dom Trbovlje, šele potem bom lahko ta drugi, ne, to ni tisti prvi dodatek, o katerem sem prej govoril, bom lahko določil kriterije na podlagi, katerih bom nagradil ne posameznega zaposlenega, ampak posamezna delovišča, na katerih so ti zaposleni dela. Ne. Uporabil sem izraz nagrada, tukaj ne gre za nagrado, no mogoče ne, izraz je bil napačen, tukaj gre pač za dodatek, za delo v tveganih in pa obremenjenih pogojih. Je bilo v tem času tudi organizirano tako, da ni bila vsa medicinska ekipa naenkrat v službi, da je bila tudi rezervna, ki je bila nekako doma v pripravljenosti, če bi se mogoče prišlo do kakšne okužbe. Ja, seveda. Mi smo dejansko imeli določeni ljudje, zaposleni so delali od doma, določeni zaposleni so imeli čakanje na delo. Smo pa poskušali tukaj, določeni so bili pač v službi, smo pa res poskušali tukaj kader tudi menjavati. Ne, se pravi, da res niso bili ves čas v službi eni in isti zdravniki. Izjema je pač kader v ambulantah družinske medicine, ki so imeli bistveno povečano število tudi telefonskih klicev pa mailov. Ker to, da je pač prišla epidemija, da je bil koronavirus, še ne pomeni, da so ljudje manj zbolevali za drugimi boleznimi. Ne? In še vse je bilo treba tudi vse to rešovati pač nekako preko telefonov, mailov, tako da ti so bili skoraj ves čas v službi. Ostali kader se je pa več ali manj menjavil. Ne? Recimo triažna, če povem triaža na vratih, ne? Ker smo izvali pač triažo, smo kar veliko število zaposlenih rotira. Ne? Tako da pri nas je bil recimo lahko ta primer, da je bil določene dneve en zaposleni imel čakanje na delo, potem je bil 3 dni na nekem delovnem mestu, pa 4 dni na drugem delovnem mestu. Ne? In tukaj je tudi zdaj spet ta dodatna težava, ki smo si jo nakopali, da moramo za posameznega zaposlenega pri izračunavanju teh dodatkov pač za vsako uro dela posebej, oziroma za vsak dan, oziroma za število ur, pri administraciji, administraciji obračunavati ta dodatek, ker je pa ponovno zelo, zelo zamudno. No. So pa zaposleni lepo sprejeli drugačen način dela? Si zadovoljen? Jaz moram reči, da sem zelo zadovoljen, da sem tudi ponosen na vse zaposlene, kako so se ob situaciji odzvali na vse skupaj. Noben ni imel pripombe, ko je mogel iti na čakanje na delo, noben ni imel pripombe, ko je mogel, ko mu je bilo odrejeno delo od doma. Nihče od tistih, ki so pač morali biti v službi, je rekel, da ne bo v službi, ker se lahko okuži. In moram reči, da tukaj se še enkrat več pokazalo, no, da zdravstveno osebje, saj za zdravstveni dom Trbovlje lahko govorim, da sem lahko ponosen na njih. No. Denis, že kaj razmišljaš, kaj bo pa potem? Zdaj nekateri
tudi tisti naš politični vrh pravi, da še prihaja drugi val, pa mogoče kdaj tudi tretji val, dokler ne bomo prekuženi vsi ali pa velika večina, ali pa dokler ne bo prišlo cepivo. Na to vprašanje ti ne znam odgovoriti, verjetno nihče ne zna. Ne? Zdaj lahko bo drugi val, lahko bo tretji val, lahko ne bo nobenega vala več koronavirusa, pa pride jeseni nov virus, popolnoma drugačen, pa bomo imeli enake ali pa še večje težave, kot smo jih imeli zdaj. Dejstvo pa je, da zatem si pa upam stati, da življenje ne bo nikoli več povsem enako, kot je bilo prej, in tudi medicina ne bo nikoli več povsem enaka, kot je bila do zdaj, tako kot sem že omenil, bistveno več bo uporabe sodobne informacijsko-komunikacijske tehnologije, bistveno več, oziroma mi bomo težili k temu, da je to v 100% bo naročanja, se pravi, nenaročeni pacijenti pač ne bodo mogli vstopiti v zdravstveni dom. To ne pomeni, da ne bodo dobili storitve, če so življenjsko ogrožujoči, je tako ali tako tukaj ekipa nujne medicinske pomoči, če njihovo stanje takšno, da zahteva obravnavo zdravnika isti dan, ampak to bodo pač presodilo zdravstveno osebje, bodo pač dobili termin za pregled pri zdravniku isti dan, samo ne točno ob tisti uri, kot je pač pacijent prišel, ampak mogoče 2-3 ure kasneje. Dejstvo je tudi, da zdravstveni dom ne bo več prostor za pogovore. Ne bom rekel kofetkanje, no, čeprav imamo tudi te avtomate v zdravstvenem domu, ampak za pogovore, ne, ko je bilo v čakalnicah po 10-15 ljudi, ampak bodo pač pacijenti se morali navaditi na to, da bodo na termin pri zdravniku prišli ob določeni uri, ker jih prej pač ne bomo spustili v zdravstveni dom. Upam pa, da razumejo, da je to predvsem zaradi njihove in naše varnosti. Čeprav ne, Denis, je mogoče tudi kakšna stvar nelogična. Ne vem, sediš s tajnico v svoji pisarni ali pa sodelavki sedita v pisarni, potem bi šla pa šle na kavico ali pa na malico, pa skupaj ne smejo sedeti. Pa skupaj ne smeta, ker pač ne živita v istem gospodinstvu. Zdaj, tega si pa nisem zmislil jaz, tako da... Pač ja, določene zadeve so nesmiselne, no, ampak... Mogoče bo za drugi val odpravljeno, ne? Dejstvo pa je, da pa ni pa tudi prav, da bi pa, ne vem, za isto mizo sedeli pa 5 ljudi, ki pa niso ne v službi skupaj in ki niso v vsakodnevnih stikih, ker je pa na ta način vseeno možno širjenja okužbe bistveno večja. Tako da se tudi mislim, da je bil ta zakon oziroma to pravilo tako mišljeno. No, počasi so ob koncu. Se je v teh dneh, ko so bili ljudje res veliko doma, ko so tudi otroci se šolali, marsikdo tudi zelo slabo pozna računalnike, ponekod je alkohol, še kaj drugega, je bilo kaj zaznati tudi pri vaših službah, ne, ne vem, psihologov, psihiatrov, več teh klicev nasilja v družini ali pa slabih razmer družinskih? Zdaj, konkretnih podatkov, prav o klicih glede nasilja v družini, natančnih podatkov nimam. Dejstvo pa je, da je bila naša služba, tako psihiatrične ambulante, kot oba centra, center za duševno zdravje odraslih, pa center za duševno zdravje otrok in mladostnikov, pa tudi klinična psihologinja, da so bili zelo, zelo obremenjeni. V teh časih delali so sicer od doma, ampak preko Skype-a, preko telefonov, tako da je bilo kar precej teh stvari. No. Vem, da greš kdaj rad tudi na kakšno potovanje. No, odvisno, kaj misliš pod potovanje. No, recimo, malce v tujino tudi daj, ne? Ja. Bomo šli letos? Ne vem, jaz ravno včeraj sem razmišljal, no. Vsako leto maja gremo na jadranje, letos bo to pač odpadlo, včeraj smo se menili, da bi mogoče pa septembra pa lahko šli za 3-4 dni. Čeprav jadranje pa je, no. Ne vem. Kar je priporočljivo, ne? Je priporočljivo, priporočljivo sigurno zaradi psihične razbremenitve, ne? Seveda, pred pogojo, da so tisti jadralci zdravi, ne? No, to definitivno. Ne vem, jaz mislim, da bodo se saj Slovenija pa Hrvaška, da se bosta nekako dogovorili glede turizma na Hrvaškem pa poletja na hrvaški obali. Tudi Hrvati vem, da radi pridejo v slovenska zdravilišča, čeprav zdravilišča tukaj je že malo večje, bistveno večje tveganje, no ali pa recimo, ne vem, slovenske gore, ne, tako da bomo videli. Tisto, kar nam bojo rekli, da lahko pač
pač bomo. No. Jaz upam, da ja. Slišimo pa tudi v teh dneh, da mogoče se bodo države tudi odločile, da se boš moral pred vstopom v drugo državo testirati. Zdaj ne vem, jaz si to razlagam tako, ne, da te pregledajo za COVID, da te testirajo. Zdaj, mimo grede, a to veliko stane, ne? Pa ne sme biti tisto starejše testiranje kot 24 ur. Ne? Zdaj ne vem, za kakšno testiranje gre. Ali pa da te samo osebni zdravnik pogleda pa reče, evo, si zdrav. Ja, to je dejansko premalo, no, da te osebni zdravnik pregleda pa reče. Zdaj, odvisno, kakšno stopnjo pregleda bodo določili. Lahko je pač... Že obstajajo te hitri testi? Ja, hitri testi sicer obstajajo, so pa nezanesljivi. To se pravi ta klasični. Nos, tako, hiter test usta. V bistvu je lahko samo neko sito, da se dejansko do neke mere izloči tiste, ki definitivno nimajo koronavirusa. Tudi tukaj verjetno ni 100% rezultat. Se pa pojavlja pri teh hitrih testih predvsem to, da je lahko kdo lažno pozitiven. Pri tem je pa potem potrebno narediti še bris, ki je pa bistveno večja natančnost, ampak tudi ne 100%. In kakšne misliš, da se bodo izvajalo, če bo to v veljavi? Zdaj pa kje? Bo to lahko tudi zdravstveni domovi? Ne vem, na kakšen način bodo to organizirali, če bodo. Vprašal si me še, koliko takšen test stane. Test stane 65 evrov, ne? Ker pa tudi ni... Pa verjetno ga bo... Toliko malo. Za eno družino je to kar veliko, ne? Ja, če bo samo plačniški, pa če je to cela bo, družina, ne? Je to kar precejšen denar, tako. Ali pa potem karantena, ko priješ domov. Ne? Ja, zdaj pa tako, ne? 7 dni v karanteno, preden greš v drugo državo, pa 7 dni v karanteno, preden priješ nazaj, pa si dopust po koristo. Ne? No, zdaj, ne? Sva oba športnika, ja. Ronaldo bo zdaj 14 dni v karanteni, ki se je vrnil iz Portugalske, ja, v Italijo, Torino. Ne? Aha. Preden bo lahko, ja, začel trenirati. Preden, ja. Dobro. Zanimivo. On ima verjetno tudi doma igrišče, tako da bo lahko treniral na enak način, kot bi treniral v klubu, ker tudi tam, ne vem, za Italijo vem, da pri nas pač skupinski športi še niso dovoljeni, no, v takem obsegu. Teč gremo pa lahko, ne? Teč gremo pa lahko in čim več moramo iti teč, sploh v teh časih v naravo, v gost, ker tale obdobje zdaj je bil zelo obremenjujoč, no. Nekateri niti v naravo ven niso šli, pa bi morali iti, ne, morali bi se, bom rekel, razvedriti, razgibati, tako da tisti, ki so res bili zaprti, jih pozivam, da pač zdaj pa le grejo ven, pa dajo to ven iz sebe, no. Se pa verjetno strinjaš, da smo imeli kar srečo, ne, z vremenom v tem času. Ja, srečo z vremenom smo pa imeli, no, da je bilo lepo vreme, da smo lahko vrtičkali, tako, vrtičkali, pa tudi, bom rekel, tekli, hodili v naravo, v gost, tako da vsaj vreme nam je v tem času bilo naklonjeno, no, če nam že druge razmere niso bile. Ne nam bo, ne, še ta COVID naklonjen, ne, v naslednjih mesecih, da v bistvu da čim prej izgine. Ne. Ja, upam, da. Denis, hvala za vse, kar si povedal. Enako tebi. Hvala pa tudi vam za pozornost, seveda, če ste bili z nami, pa srečno.